Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. V Novi Sloveniji so predstavili paket zakonov, ki bi v luči junijskega incidenta na Brežiški osnovni šoli Velika Dolina in tudi drugje naglasil problematiko medvrstniškega kot tudi romskega nasilja. V opozicijski stranki namreč ugotavljajo, da je integracija nekaterih romskih skupnosti v družbo popolnoma spodletela, zato kot pravi vodja poslanske skupine Cigler Kralj skušajo podati roko koaliciji pri reševanju težav še pred začetkom novega šolskega leta. V pričakovanju nove parlamentarne sezone pa nekdanji minister za delo ocenjuje, da je glede na trenutno družbeno-politično stanje čas zrel za odstop vlade in za sklic predčasnih volitev. Poroča Arjan Sajovic. Kljub temu, da so parlamentarne počitnice v teku, iz poslanskih skupin še vedno prihajajo zakonski predlogi za ureditev številnih družbenih področij, kjer v zadnjih letih opažamo vse več odstopanja od normalnosti, med njimi tudi medvrstniškega nasilja v šolah. Naše ključno sporočilo je, da je vrag odnesel šalo. Nasilja v osnovnih šolah, romske nasilja, medvrstniške nasilja v Sloveniji nimamo pod kontrolo. Zagotovo se še spomnijo, ko je prejšnji mesec v javnost prišla zgodba o hujši obliki nasilja v osnovni šoli Velika Dolina v občini Brežice, kjer je bil eden od učencev žrtev grobega fizičnega napada, ki bo žrtvi za večno pustil posledice. V preteklih letih so Slovenijo pretresli mnogi incidenti, tako v šolah, osnovnih, srednjih in tudi zunaj šol. Spomnim samo na nedavnega zadnjega v Brežicah, kjer je romski mladoletnik hudo pretepel in hudo poškodoval svojega sošolca. To je bil samo vrh ledene gore. Pred tem smo se v zadnjih letih srečali in bili pretreseni zaradi številnih drugih incidentov. Spomnite se incidenta v Celju, spomnimo se incidenta v Zrečah, Trbovlah, Maribor. Kljub mnogim predhodnim znakom in opozorilom strani šol, da je treba učence odstraniti iz okolja, to ni bilo omogočeno strani resornega ministrstva. Razlog je bil tudi neprimerna zakonska podlaga, ki jo NSi skuša urediti z novelo zakona o osnovnih šolah. Naš predlog daje predvsem podlago ravnateljem, ki so najbolj odgovorni strokovni delavci, da o tem odločajo in seveda ravnatelj pa to sprejema skupaj verjetno z učiteljskim zborom, ki je v stiku s tem otrokom, da se mu da možnost, da ima v primeru težjih, ponavljajočih se kršitev posameznega učenca, možnost izreka vzgojnih ukrepov. Prvič, da se mu odredi začasno izobraževanje na daljavo, to pomeni, se ga že s tem umakne iz okolja, kjer povzroča nasilje in zaščiti žrtev. Drugi možen ukrep je vključitev v vzgojni program za socializacijo in pa tretji je pa možnost tudi izključitve iz šole, če gre za najtežje povzročanje nasilja in pa hude posledice. So pa pri poslanski skupini NSi v obravnavo poslali tudi širši paket zakonov, ki bi dotično naslovil predvsem romsko problematiko. Cigler Kralj ocenjuje, da so stvari v določenih romskih skupnostih popolnoma ušle iz nadzora. Zato so nadgradili pretekli paket predlogov slovenskih županov za ureditev tega področja. Ti štirje zakoni so zakon o starševskem varstvu in družinskih prejemkih, zakon o socialno-varstvenih prejemkih, zakon o urejanju trga dela in pa zakon o voznikih. Rešitve so znane, grejo v smer tega, da tudi romska populacija začenja in ostali, ki želijo izkoriščati predvsem pravice, ne pa prevzemati odgovornosti, da začnejo tudi sodelovati pri prevzemanju odgovornosti in soprispevanju za naše skupno dobro. Te predlogi vključujejo omejevanje izplačevanja socialnih dodatkov v primeru odstopanja od predpisov in standardov, bodi si znižanju leteh ali izplačevanja v materialnih dobrinah in ne v denarju. Na področju trga dela bi se brezposelne osebe, ki so neaktivni pri iskanju zaposlitve, hitreje izbrisalo iz evidence brezposelnih. Pogoj za vozniški izpit pa bi bilo 9 let obiskovanja osnovne šole oziroma opravljenih 7 razredov. Seveda ni vse v zakonodaji, ampak poglejte, ko govorimo o izobraževanju in družbi nasploh, ne sme biti kompromisov. Nasilje v naši družbi, v šolah, v drugih skupnostih nima mesta. Vsaj tako kaže izkušnje iz terena, nasilneži dobivajo predvsem sporočilo, da jim nihče nič ne more v tej državi. Vlada ima dober mesec časa, da to vzame, kot bomo rekli, ponujeno roko, dobre rešitve in da to sprejmemo, ker poglejte, 1. september bo hitro tu. Pa pri NSi pričakujejo, da bo vlada sprejela njihovo roko.
To je pa na njih. Mi to ponujamo iskreno in verjamemo v te rešitve. Sicer pa je Cigler Kralj še napovedal, da je pred nami napeta in vroča politična jesen. S tem v mislih, kaj lahko državljani pričakujemo ob koncu parlamentarnih počitnic. Mi bi si želeli predvsem, da bi državljanke in državljani dobili možnost mirno živeti, da bi poslovni svet končno dobil ugodno poslovno okolje, predvsem pa ne pretresov in napadov strani vlade. Potrebno bo pravzaprav se z vso resnostjo lotiti tudi pokojninske reforme, reforme trga dela, imamo pomankanje kadrov. Po mnenju NSI pa bi bilo najbolj smiselno, da Golobova vlada odstopi, se na predčasnih volitvah ponovno premeša karte in državo da v roke bolj operativnim ljudem, ki vedo, kaj storiti. Kitajski zunanji minister Wang Yi in njegov ukrajinski kolega Dmitro Kuleba sta se danes na srečanju na jugu Kitajske zavzela za mir v Ukrajini. Wang je ob tem izrazil pripravljenost Pekinga, da še naprej igra konstruktivno vlogo za dosego prekinitve ognja in morebitnih mirovnih pogovorih. Napovedal je tudi nadaljno humanitarno pomoč Ukrajini. Podobno meni tudi Kuleba, ki je izpostavil, da želi njegova država iti po poti miru, okrevanja in razvoja, ter dodal, da je ruska invazija uničila mir ter upočasnila razvoj. Kuleba je najvišji ukrajinski predstavnik, ki je od začetka ruske invazije v Ukrajini obiskal Kitajsko. Po napovedih bo na obisku vse do petka. Kitajska se v vojni med Rusijo in Ukrajino predstavlja kot neutralna in poudarja, da v nasprotju z Združenimi državami Amerike in drugimi zahodnimi državami ne pošilja vojaške pomoči nobeni strani. Vendar pa nekaj dvomov vseeno ostaja, saj je Peking tesen politični in gospodarski zaveznik Rusije. Predstavniki vlade in francoskega proizvajalca vozil Renault so danes v Novem mestu podpisali memorandum o soglasju, na podlagi katerega bodo v tovarni Revoz izdelovali prenovljeno različico električnega twinga modela E-Tech. Proizvodnja naj bi stekla leta 2026, do takrat pa bodo kot premostitveni dobiček nadaljevali s proizvodnjo modela Clio 5. Četudi so tako predstavniki Ministrstva za gospodarstvo kot tudi premier Golob navdušeni nad potencialom, ki ga proizvodnja prinaša Sloveniji, pa ne oni, ne vodilni tovarne Revoz, o investicijah in številu proizvodov ne želijo podati niti okvirnih številk. V Novem mestu je bila Linda Mozetič. Zeleni prehod je v zadnjih letih prevzel središče pozornosti, na kar nakazuje tudi izrabljanje letega kot tržno nišo. Vse več podjetij stavi na zeleno, a čudežno večina leteh ne poseduje odgovorov na temeljna vprašanja. Nič drugače ni niti s tovarno Revoz, v okrilju katere je z državo in proizvajalcem vozil Renault prišlo do podpisa memoranduma o soglasju, na podlagi katerega bodo v tovarni izdelovali električni avtomobil modela Twingo E-Tech. No, najprej moram reči, da sem res zadovoljen, da je do tega prišlo. Ni bilo enostavno, ker konkurenca je bila v Evropi glede na stanje v industriji avtomobilizma zelo kruta, ampak smo vendarle znali predstaviti Slovenijo kot, bom rekel, partnerico, ki sprejema vse investitorje. To je prvo. Tako predstavniki Ministrstva za gospodarstvo kot tudi nekdani prvi mož elektrike sta večkrat poudarila, da je zadrževanje proizvodnje v Sloveniji ključnega pomena za gospodarstvo, predvsem pa zaposlitev. A zakaj potem takamo zadevi ni nobenega primerljivega podatka? Seveda, ko bo začel nov avto se na nek način proizvajati, se bo dodatno zaposlovalo. Jaz zdaj ne bi govoril pa špekuliral v številkah, ker to je šele prvi korak. Model Twingo E-Tech naj bi se v tovarni pričel proizvajati v roku 2 let, do takrat pa bodo kot premostitveni vir dobička proizvajali Clio 5. Ja, v naslednjem letu bomo nekoliko zmanjšali proizvodne količine, vendar ne bomo zmanjševali števila zaposlenih. Torej do zagona novega električnega Twinga bomo proizvajali Clio, ki se trenutno zelo dobro prodaja. Novi model električnega Twinga po Frangeževih besedah neposredno odgovarja na potrebe evropskega avtomobilskega trga. Mali urbani mestni avtomobil naj bi bil kupcem na voljo za 20 tisoč evrov. V tem pogledu smo veseli, da bo tukaj nastajalo električno vozilo Renault Twingo E-Tech Electric. S tem se Slovenija ne pozicionira le kot proizvajalka avtomobilov, pač pa tudi kot proizvajalka električnih vozil. Težko pa napovedujejo tudi proizvedene količine, a večjo skrb predstavlja bodi si prikrivanje podatkov investicije države v proizvodnjo ali še huje nevednost o dejanskih predvidenih sredstvih, saj tako država kot Revoz o točnih številkah ostajajo brez besed. Država je seveda v skladu in zakonodajo, ki imamo zakonom
investicijah, ki je, seveda, glede na vložek pripravljeno dati sredstva. Zdaj pa to je lahko 20 milijonov, lahko je 30, lahko je pa tudi neka maksimalna številka, ampak ne gre to v takšne vsote, ki so bile dane v kakšne druge investicije, pa niso tako pomembne za Slovenijo. Če za ministra Hana več 10-milijonske investicije ne predstavljajo večje naložbe za Slovenijo, pa to predstavlja dodatno težavo, saj vsi vemo, da velik del tako enostavno vrženega denarja prispevajo ravno slovenski državljani. Ko bojo prvi koraki se začeli, bo država seveda transparentno vsak evro prekazala, kam ga bo namenila, pod kakšnimi pogoji. Da bo država bdela nad investicijo, pa nikakor ni vzpodbudno, ravno nasprotno. Po vseh večjih investicijskih spodrsljajih denimo usodno stavbo na Litijski in proračun drugega tira, ki je v zadnjih letih vse bolj in bolj podoben črni luknji, je to zelo skrb vzbujajoče. Ko dnevi postanejo sončni in topli, se poveča tudi število udeležencev v prometu. Na ulicah in cestah je vse več koles, e-skirojev, mopedov in motorjev. Na obali to iz leta v leto postaja večji problem, saj so pristojni v policiji priča vse bolj objestnim voznikom. Največja težava predstavljajo skupine mladostnikov, ki največkrat z neregistriranimi mopedi in brez izpitov kršijo vse mogoče prometne predpise. Danes so v Izoli pozvali k večji strpnosti vseh udeležencev sploh na priljubljeni kolesarski stezi med Izolo in Koprom, kjer prihaja do vse več nesreč. Prispevek Aleksandra Ranta. Smo že globoko v poletju in s poletjem ceste postanejo še bolj napolnjene kot v drugih delih leta. Motornim vozilom se pridružijo tudi motoristi, mopedisti, kolesari in drugi. Na obali ugotavljajo, da je nesreč povezanih z raznoraznimi prevoznimi sredstvi vse več. V letošnjem letu smo na območju policijske uprave Koper obravnavali že 45 kolesarjev, ki so bili udeleženi v teh prometnih nesrečah, 6 uporabnikov e-skirojev ter 45 mopedistov. Vse več je tudi objestnih voznikov vseh prevoznih sredstev, od e-skirojev do mopedov do koles. Mnogi se obnašajo, kot da so na cesti sami. Najpogostejši vzroki za te prometne nesreče so izguba ravnotežja, nepravilnosti na prevoznih sredstvih, vožnja nasprotno smer, neupoštevanje pravil prednosti, vožnja z neprilagojeno hitrostjo, varnostna razdalja in ostali vzroki. Predvsem kritična je postala priljubljena kolesarska steza med Izolo in Koprom, kjer beležijo vse več prometnih nesreč. Največ prometnih nesreč policisti obravnavajo na priljubljeni kolesarski stezi, tako imenovani Parencani. Morda problematika ni tako pereča na teh kolesarskih stezah, kot je problematika zaznana na recimo v mestnih središčih, na parkiriščih. Kot tudi drugod po državi imajo tudi na obali težave z mladci, ki jim manjka primerne vzgoje. Gre za mladoletne osebe, ki se zbirajo v gručah, običajno brez izpitov za motorna vozila in s predelanimi vozili, ki niso izpravna. Ti ne samo, da velikokrat motijo javni red in mir, tudi ogrožajo soudeležence v prometu. Na parkiriščih, v mestnih središčih, pred trgovskimi centri, garažnih hišah in na vseh drugih površinah, kjer potem preizkušajo zmogljivosti svojih predelanih mopedov in izkazujejo svoje vozniške sposobnosti z nevarno in objestno vožnjo, vožnjo po zadnjem kolesu in tako ogrožajo vse ostale udeležence cestnega prometa. Na kolesarskih stezah se tako namesto koles vozi vse več e-skirojev in mopedov in to s hitrostmi, ki so nevarne. Pride torej tudi do vse več nesreč, večinoma lažjih, a tudi hujših. So poleg lažjih odrgnin, udrnin, zvinov, zlomov. Lahko se zgodijo tudi hujše poškodbe glave, pride lahko do pretresa možganov, do znotraj možganske krvavitve oziroma do krvavitve v glavi. In seveda takšne poškodbe lahko vodijo do hujše posledice, kot so invalidnost pa celo smrt. Poškodovani so skoraj brez izjeme mlajši udeleženci v prometu.
večinoma so mlajši, ma ni nobenih izjem. Ma večinoma mlajši. Na območju policijske uprave Koper so tako izvedli poostren nadzor, v katerem so zaplenili 5 vozil in izrekli nekaj manj kot 20 glob. Globe so izrekli tudi staršem mladoletnih otrok, saj so do polnoletnosti odgovorni zanje. Stanje pa je iz leta v leto slabše, zato bo tovrstnih nadzorov vse več, preventiva je namreč koristna za vse udeležence v prometu. Na splitskem letališču so znova usposobili ključni informacijski sistem, ki ga je v ponedeljek zvečer prizadel hekerski napad, zaradi katerega je bil v ponedeljek in torek oviran letalski promet, je danes po navedbah hrvaških medijev sporočil pomočnik direktorja splitskega letališča Pero Bilas. Poglejmo še druge vesti iz tujine. Mnogi Tajvanci so v sredo ostali doma, saj se je otoku približal tajfun Gaemi. Ker so merilne naprave pokazale, da neurje spremljajo vetrovi, ki dosegajo okoli 190 km na uro, so tajvanske oblasti zaprle šole in druge ustanove ter prebivalce pozvale, naj se ne zadržujejo na prostem. Gre za prvi tajfun, ki je letos dosegal Tajvan. Sodržavljane iz vseh delov Tajvana pozivam, naj med tajfunom ne hodijo ven, če to ni nujno. Še posebej, ko gre za nevarne lokacije. Verjamem, da bodo naša prizadevanja glede nadzorovanja naravne katastrofe in nudenja pomoči tako potekala bolj tekoče. Upam, da bodo tudi kolegi, tako na centralnem kot tudi na lokalnem nivoju, pozorni na vašo varnost. Varnost je na prvem mestu, moramo se potruditi po najboljših močeh. Tajvanske oblasti so do srede evakuirale več kot 4000 ljudi, predvsem na goratih območjih na severu otoka, kjer obstaja večja nevarnost zemeljskih plazov. Odpovedanih je bilo več 100 domačih in mednarodnih letov, zaradi vetra in padavin pa so obstali tudi vlaki in trajekti. Do popoldanskih ur po lokalnem času je bilo ranjenih že okoli 60 ljudi, strokovnjaki pa pričakujejo, da se razmere ne bodo normalizirale vse do petka. Nekoliko sem zaskrbljen. Na tajfun se vedno pripravim na enak način. Privežem vrvi. Nekateri čovni se premikajo naprej in nazaj, vrvi moram ponovno zategniti. Tajfun Gaemi je preglavice povzročil tudi prebivalcem Japonske in Filipino. Na območju Manile je v enem samem dnevu zapadlo več kot 200 mm dežja, zaradi česar je prišlo do poplav. Več ljudi, ki so ostali ujeti v avtomobilih in hišah, so reševalci nevarno prepeljali s čovni. Tajfun je povzročil veliko neprijetnosti. Voda je dosegla prvo nadstropje naše hiše. Nameravali smo se odpraviti v trgovino, da bi kupili hrano. Pripravljali smo se, da bi odšli, toda na to se je zgodilo to. Zdaj smo obtičali. Da bi se zaradi tajfuna lahko sprožilo več zemeljskih plazov in da bi nekatera območja lahko prizadele poplave, so v sredini tedna med tem opozorile tudi oblasti na severu Kitajske, ki so zaradi vremenske napovedi izdale rdeč alarm. Meteorologi so ocenili, da bi v okolici Pekinga v le 24 urah lahko zapadlo do 150 mm dežja. V Nepalu je strmoglavilo letalo družbe Saurya Airlines, ki je iz Katmanduja letelo proti mestu Pokhara. Do nesreče je po navedbah nepalske vojske prišlo malo po 11. uri dopoldan po lokalnem času. Na letalu se je poleg 2 članov posadke nahajalo 17 potnikov. Med žrtvami nesreče naj bi bilo več članov tehničnega osebja. Ko je prišlo do nesreče, sem bil v trgovini, slišal sem hrup. Zvenelo je, kot da bi se na cesti prevrnil tovornjak. V nesreči je življenje skupaj izgubilo 18 ljudi, eno osebo pa so iz razbitin uspeli potegniti na varno. Po trenutnih podatkih gre za pilota, ki naj bi ga huje poškodovanega prepeljali v bolnišnico. Po navedbah oblasti je letalo kmalu po vzletu zavilo desno in strmoglavilo na vzhodni strani vzletne steze. Ko smo videli nesrečo, smo pričeli teči. Letalo je trčilo v tla in zagorelo. Nameravali smo pohiteti do mesta nesreče, toda na to je prišlo do eksplozije. Znova smo se umaknili. Čeprav se potniški in tovorni letalski promet v Nepalu, kjer so mnoga območja zelo težko dostopna, zadnjih nekaj let hitro razvija, gre za industrijo, ki jo pestijo pogoste nesreče. K slabši varnosti med drugim botruje pomankljivo usposabljanje pilotov in slabo vzdrževanje letal. Evropska unija je nepalskim letalskim prevoznikom zato prepovedala vstop v svoj zračni prostor. Pri vremenu smo.
Nad Srednjo Evropo se bo razširila plitva območja visokega zračnega tlaka, od severozahoda pa bo k nam dotekal hladnejši in bolj suh zrak. Tudi razmere bodo ugodne, jutro bo sveže s temperaturami od 10 do 15, na Primorskem do 17 stopinj. Čez dan ne bo večje vročine, najvišja temperatura v notranjosti bo okoli 26, na Primorskem pa okoli 30 stopinj. Vreme bo ugodno vplivalo na počutje, več o tem pa po kratkih oglasih. Takrat pa ne zamudite prispevka o ostanku iz preteklosti, preden so mobilni telefoni preplavili svet. Jutri bo pretežno jasno, čez dan bo nastalo nekaj plitke kopaste oblačnosti, ki jo bo več nad hribovitimi kraji. Piha bo veter vzhodnih smeri. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16, na Primorskem okoli 18, najvišje dnevne od 25 do 28, na Primorskem okoli 30 stopinj. Nad britanskim otočjem je ciklon z vremensko fronto, iznad zahodne se proti srednji Evropi širi območje visokega zračnega tlaka, od severozahoda pa k nam priteka nekoliko hladnejši in postopno bolj suh zrak. V petek in soboto bo večinoma jasno, jutra bodo še sveža, čez dan pa bo postopno topleje. Dobrodošli nazaj v novicah. Zaključujemo pa v Franciji, tik ob meji s Švico, kjer v majhni vasi stoji še ena zadnjih telefonskih govorilnic. Ne gre le za okras, saj v vasi nimajo pokritosti z mobilnim signalom, zato so prebivalci večkrat prisiljeni uporabiti govorilnico, da opravijo najnujnejše klice. Seveda pa ta relikt preteklosti privablja tudi številne turiste. V majhni francoski vasi v bližini meje Švico, kjer živi okoli 160 ljudi, mnogi prebivalci zaradi hribovitega terena doma nimajo mobilnega signala, zato poleg enega od parkirišča vedno stoji telefonska govorilnica. Ker so govorilnice v preteklih letih postale prava redkost, si jo danes ogleda tudi marsikateri turist. Telefonska govorilnica še vedno ni tako znana kot naša opatija, vendar je jasno, da si že leta prizadevamo najti načine, da bi ljudi privabili v našo vas in promovirali to dediščino. Nikoli nismo pomislili, da bo ta telefonska govorilnica naš ključ do uspeha, vendar to zdaj vidimo vsak dan. To je osupljivo. Vsakič, ko gremo v naselje, je tam nekaj ljudi, ki se fotografirajo in čakajo, da zazvoni telefon. Telefonska govorilnica še vedno deluje in vaščanom omogoča, da v primeru nezgode pokličejo na pomoč ali pa da telefon uporabijo, da se javijo na prihajajoče klice. Govorilnico so v preteklih letih sicer uporabljali precej redko, vendar se je situacija pred nekaj tedni, ko je bila njena telefonska številka objavljena v reviji, povsem spremenila. Odkar se je med 4. in 10. julijem pojavila v reviji, telefon v govorilnici nenehno zvoni. Podžupanja naselja je zaradi pogostih klicev in radovednih turistov telefonsko govorilnico nastavila list papirja in pisalo, tako lahko posamezniki, ki dvignejo slušalko, zabeležejo, s kom so govorili. Klici prihajajo predvsem iz različnih delov Francije, vendar je govorilnico nedavno poklical tudi posameznik iz Afrike. Ta govorilnica nam obuja tudi dobre spomine. Če sem pred 30 ali 40 leti želel opraviti tajne telefonske pogovore, sem te opravil v telefonski govorilnici. Mislim, da si v tistih časih lahko v telefon ustavil kovanec za en frank ali celo žetone. To mi je omogočilo, da sem lahko opravil svoj tajni klic. Poleg govorilnice vasi Morbah v Franciji delujeta še vsaj dve druge točke, kjer lahko ljudje upravljajo tovrstne telefonske klice, vendar pa je telefon, ki trenutno nenehno zvoni, edini, ki se nahaja znotraj tradicionalne kabine. To so bile večerne novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ostanite še naprej v naši družbi. Želim vam lep večer.